Ko sem na rokometnem igrišču, vem, da v nobenem trenutku nisem sam. Želiva si, da bi vsak otrok na svetu občutil enako. Da bi imel podporo. Da bi imel zaščito. Da bi imel možnost odrasti zdrav in srečen ter hoditi v šolo. Za cel svet ste morda le posameznik. A za otroka ste lahko cel svet. Postanite starši otrok sveta. Obiščite spletno stran unicef.si ali pokličite 0800 26 96. Še danes.